Zaprite svoje oči. Opazujte, kako vaš dih prihaja in odhaja. Dihajte in se sproščajte. Vdihnite briljantno belo svetlobo. Izdihnite briljantno belo svetlobo. Ob vaših vdihih in izdihih postajate svetloba. Nato izrecite sledečo ali pa podobno mantro, na glas ali pa potihem, kakor ste vodeni. Jaz sem bitje luči. Jaz diham kot bitje luči. Še naprej vdihujte in izdihujte kot bitje luči. Dihajte na ta način še naprej skozi celotno meditacijo. Sedaj začnite ustvarjati toroidno polje okoli svojega telesa. Predstavljajte si energijsko polje najvišje možne vibracije, kot si jo lahko zamislite, ki se okoli vašega telesa razteza do 1 meter navzven v vse smeri. To si predstavljajte, dokler vizualizacija v vaših mislih ni popolnoma jasna.
Nato si predstavljajte drugo energijsko polje, ki se okoli vašega telesa razteza en meter naprej od prvega energijskega polja, navzven v vse smeri. Predstavljajte si, da je to energijsko polje iz zelo močne in visoke vibracije, toda rahlo šibkejše od prvega energijskega polja. To si predstavljajte, dokler vizualizacija v vaših mislih ni popolnoma jasna in močna. Sedaj si predstavljajte tretje energijsko polje, ki se okoli vašega telesa razteza en meter naprej od drugega energijskega polja navzven v vse smeri. Predstavljajte si, da je to energijsko polje iz zelo močne in visoke vibracije, toda rahlo šibkejše od drugega energijskega polja. To si predstavljajte, dokler vizualizacija v vaših mislih ni zopet popolnoma jasna in močna. Sedaj vas obdajajo tri visokoenergijska polja. To je toroidno polje vašega svetlobnega telesa. Svoje svetlobno telo lahko začutite okoli vas. V prvem energijskem polju si predstavljajte svojo dušo dvojčico. Nato si v drugem energijskem polju predstavljajte svoje sorodne duše. Zatem si v tretjem energijskem polju okoli vas predstavljajte svoje dušne brate in sestre iz vaše dušne družine.
Zato si predstavljajte, dokler vseh ne začutite popolnoma jasno, uravnovešeno in močno. Sedaj izrecite sledečo ali pa podobno mantro, na glas ali pa potihem, kakor ste vodeni. Odpuščam si, saj nisem z tega sveta. Otoki luči, ki jih bomo ustvarili, niso z tega sveta, vendar bodo na tem svetu, da ga dvignejo v točko luči. Predstavljajte si, kako dušne družine na površju planeta stkejo močne vezi. Predstavljajte si, kako te dušne družine delujejo za nastanek otokov luči znotraj mehurčkov nebes, ki so napolnjeni z ljubeznijo, medsebojnim razumevanjem, harmonijo in veseljem.
Predstavljajte si, kako se po vsem svetu vsi projekti v zvezi z otoki luči odvijajo uspešno in gladko ob podpori kozmične centralne rase in sil luči, ki se nahajajo nad, pod in na površju planeta. Predstavljajte si, kako dušne družine fizično živijo skupaj v harmoniji v svojih otokih luči, ter si še predstavljajte, kako se na planetu Zemlji manifestira zlata doba. Predstavljajte si, kako se v otokih luči odvije prvi stik, ter kako se človeštvo na Zemlji začenja povezovati s kozmičnimi rasami in omrežjem Agarde.